Dober dan. Iz ljubljanskega studia 136, to so Vesti. Dnevnik je danes poročal o aferi, za katero je zaslužen minister Karl Erjavec. Okoljski minister je po poročanju časnika prekoračil pooblastila in nezakonito, brez sklepa vlade, prodal državni delež v podjetju Energetika Projekt iz Vranskega. Delež sta kupila Nivo Celje in Kovinska industrija Vransko. Direktorja Nivoja Danila Siniča poznamo že iz primera Popovič, kjer je bil obtožen zlorabe položaja, s katero naj bi pridobil veliko premoženjsko korist, kar je zanikal. Kot je še povedal Erjavec, se za podpis pogodbe ne čuti odgovornega, saj meni, da bi ga morala notarka po zakonu opozoriti na neskladnost s predpisi, zato je krivda na njeni strani. Povem lahko, da sem podpisal notarski zapis v dobri veri, v prepričanju, glede na to, da je sodelovala strokovna služba, notarka, ob prisotnosti notarke, da je ta pogodba pripravljena pravno korektno. Kasneje se je izkazalo, da temu ni tako, da sklepi vlade, ki so bili sprejeti, niso zadostni. Minister je o zadevi že govoril s premierjem Pahorjem, ki mu je svetoval, da vsem napiše poročilo. Pahorja pa so povprašali, če morda razmišlja tudi o odstopu Erjavca. Vprašanje je zdaj, ali bo njegov odgovor prepričal, tako strokovno kot laično javnost, na koncu politično mene, da je problem, na katerega je bilo opozorjeno v medijih, rešen in da zanj ni odgovoren ali pa je odgovoren in da se potem na koncu vsi skupaj odločimo, na koncu seveda jaz, kaj je prav in kaj narobe glede njegovega nadaljnjega dela v vladi. Svetovni mediji danes poročajo o poostritvi varnostnih ukrepov za potnike sumljivih držav. Potniki iz Afganistana, Alžirije, Nigerije, Pakistana, Sirije, Iraka, Irana, Libanona, Libije, Saudske Arabije, Somalije, Sudana, Jemna in Kube bodo odslej temeljito pregledani. Pregledali pa bodo tudi njihovo ročno prtljago. Kot še piše BBC, se je predsednik Barack Obama za ukrepe odločil zaradi pritiskov, ki so se vrstili po neuspelem terorističnem napadu 23-letnega Nigerica Umarja Faruka Abdulmutalaba, ki je na božični dan hotel razstreliti letalo ameriške družbe Northwest. Tuji in slovenski mediji poročajo tudi o tem, da se je le nekaj ur po sprejetju strožjih ukrepov že zgodil incident na letališču Newark v New Jerseyju, kjer je neznan moški vstopil v zavarovano območje, ne da bi ga pregledali, in sprožil preplah, zaradi katerega so za kar 6 ur ustavili ves promet na enem izmed letaliških terminalov. Po 22 letih so ZDA preklicale prepoved vstopa v državo osebam okuženim z virusom HIV. Predsednik Obama je povedal, da prepoved ni bila v skladu z načrti ZDA, da bi bile vodilna sila v boju proti AIDS-u. Kot še piše BBC, so to prepoved sprejeli v 80 letih, ko je bil strah pred boleznijo največji. Danes je ambasado v Jemnu zaprla tudi Francija in tako postala že tretja zahodna država. Ambasadi sta najprej zaprli ZDA in Velika Britanija, ki je zaprla svoje veleposlaništvo zaradi groženj Al-Kaide. Kitajske oblasti so zaradi snežnega meteža v Pekingu zaprle šole in mobilizirale tisoče ljudi, ki pomagajo s čiščenjem ulic. V Pekingu je čez vikend zapadlo okoli 30 cm snega, kar je največ v zadnjih 60 letih. Še ena zanimiva novica iz sveta filma. Avatar je v samo 17 dneh zaslužil več kot $1 milijardo ameriških dolarjev. Od tega je okoli 370 milijonov zaslužil v Ameriki, okoli 650 milijonov pa po svetu. Avatar se je tako že znašel na lestvici 4 najdonosnejših filmov vseh časov. Smučarska tekačica Petra Majdič je v 3 dneh kar 2-krat zmagala na novoletni turneji. Po petkovi zmagi in bolečem 10. mestu v soboto je v nedeljo v Oberhofu slavila v šprintu. In še vreme. Čez dan je veselo snežilo, zato zvečer pazite na poledico. Iz ljubljanskega studia 136, to so bile Vesti. Pa lep pozdrav.